Več kot 900 ur prostovoljnega dela so vložili v gradnjo prizidka ob njihovem 33 let starem gasilskem domu in v njem uredili orodjarno. To orodjarno smo v prvi vrsti potrebovali operativci gasilci tukajšnjega gasilskega društva, zaradi tega, ker je osnovni pogoj za dobro delo operative je tudi opremljenost in oprema, katero posredujemo v našem društvu, mora biti tudi primerno hranjena. V zadnjih letih se sicer število požarov zmanjšuje, pravijo slamenski gasilci. Vendar druge naravne nesreče, pri katerih sodelujemo gasilci, so iz leta v leto večje, bolj pogoste, večje razsežnosti imajo. Zato moramo biti vedno pripravljeni, dodaja Pestirc, zadovoljen, ker njihovem 100-članskem društvu, ki ima več kot 80-letno tradicijo, raste tudi podmladek. Skupaj z njimi so se njihove nove pridobitve veselili tudi predstavniki vseh gasilskih društev v njihovi občini. Na slovesnosti, ki so jo začeli z gasilsko parado, pa so najzaslužnejšim članom društva podelili odlikovanja Gasilske zveze Metlika. Martinu Kramariču pa jubilejno gasilsko značko za 60-letno delo v gasilskem društvu.